Doktorica Diana Gregor Svetec, rojena v Murski Soboti, je leta 1997 doktorirala na področju tekstilnih znanosti na Univerzi v Ljubljani. Od takrat je zaposlena kot predavateljica in raziskovalka na Univerzi v Ljubljani na Naravoslovno-tehniški fakulteti, od leta 2010 kot redna profesorica. Je nosilka 11 predmetov na študijskih programih grafične in tekstilne tehnologije. Do sedaj je bila mentorica pri 4 doktoratih, 6 študentskih raziskovalnih nalogah in 175 diplomskih in magistrskih delih. Sodelovala je v več nacionalnih in evropskih raziskovalnih projektih. Njeno delo sega na področje karakterizacije lastnosti grafičnih in tekstilnih materialov, tiskovnih substratov in embalaže. V zadnjem času se ukvarja s pametno embalažo, recikliranjem, ekološkim načrtovanjem in trajnostnim razvojem na področju tiskovin in embalaže. Pomurska akademkinja doktorica Diana Gregor Svetec je stara znanka konferenc Pomurske akademije in sicer se veselimo njenih zanimivih predavanj. Sicer nam zna povedati tudi kakšno novo odkritje in ne samo to, tudi kak ga aplicira in kaj je fejst važno, kak ga svojimi študentkami in študenti zna aplicirati v prakso. Tako je njena ključe, kaj je tudi mentorca številnim doktoratom, pa seveda tudi k magisterskim nalogam. To pomeni, ko zna najti stik, ko zna povezati raziskovalno delo z pedagoškim in kaj je največ vredno, ko zna to spraviti tudi v gospodarstvo, ko zna to spraviti v življenje. In dosta krat so ideje takšne, ko jih imamo pred seboj, samo jih ne vidimo. No in pomurska akademkinja, doktorica Diana Gregor Svetec, je eno takšno idejo videla. In gnezda nam predstavila 3D knjige. 3D knjige seveda poznamo, če gli mogoče ne vemo. Poznamo jih kak otroške knjige, gdje deca odprejo, pa imajo kakšne zavihke, pa pod njimi kaj, ali pa celo muzika začne špilati. No, ne pa seveda ta možnost samo za otroške knjige. Je, seveda so 3D knjige z razno raznimi takšnimi dodatki, neko tudi zanimivo področje za druge, nam pravo resne knjige. No in na kakšen način to delajo in kaj je fejst važno, na kakšen način to znajo sonaravno napraviti, da nam dnešnje predavanje Gvišno Senfkjuper zanimivo povedalo in pokazalo. Tridimenzionalne knjige sodijo v posebno kategorijo knjig, vsebujejo različne vrste papirnatih zloženk, mehanizmov in drugih premičnih elementov. Lahko gre za enostavne slikanice brez besedila ali pa za knjige z daljšim besedilom, kjer so premične ali tridimenzionalne ilustracije samo dodatek. Za izdelavo tridimenzionalnih knjig se uporabljajo različni mehanizmi, enostavni zavihki, izvlečni mehanizem z zavihkom, ki se dvigne v smeri potega drsnika, zavihek skrit pod stranjo, ki se ga izvleče z drsnim mehanizmom, škatla z zgib, mehanizem z lebdečimi sloji, M-zgib in različne variacije osnovnih V-zgibov. Pri elementih knjige, ki so zelo izpostavljeni prepogibanju in drgnjenju, je zelo pomembna njihova obstojnost in trajnost, zato je pomembno, katere materiale izberemo za njihovo izdelavo. Med analiziranimi materiali so se kot najprimernejši izkazali sintetični papirji. Raziskava je pokazala, da se z dobrim načrtovanjem, natančnim izrisom in zgibanjem in s kombinacijo primernih materialov lahko izdela kakovosten grafični izdelek, unikatna tridimenzionalna knjiga. Živimo v času hitrega razvoja digitalnih tehnologij. Med drugim je v našem vsakdanu vse bolj prisotna elektronska knjiga, še vedno pa klasična tiskana knjiga ohranja večji tržni delež ter ima napovedano rast tudi v naslednjih letih. Tridimenzionalna knjiga vsebuje določene dele, premične elemente, ki se premaknejo, zložijo, odprejo, vrtijo, kar v knjigo vnese interaktivnost in vzbudi zanimanje pri bralcu. Sintetični papir spada med posebne grafične papirje, podoben je klasičnemu papirju, a je njegova skeletna struktura polimerni material. Delimo ga na sintetične papirne filme in vlaknaste sintetične papirje. Tema današnjega predavanja sega na področje grafične tehnologije in je poljudna.
in je vezana na izdelavo tridimenzionalne knjige, ki je bilo magistrsko delo Špele Bečaj. Kratek uvod. Johannes Gutenberg je okrog leta 1440 iznašel tiskarski stroj in s tem omogočil razvoj tiskarstva, ki so ga poimenovali črna umetnost. Omogočil je izdelavo, torej tisk 3600 strani na dan, kar je bilo v primerjavi seveda z izdelavo pisanih del veliko hitreje. Tako so do konca stoletja v Zahodni Evropi natisnili že več kot 20 milijonov izvodov, torej del knjig. To je seveda spodbudilo tudi razvoj papirništva, ki so ga poimenovali potem bela umetnost. Tiskovine, med njimi seveda tiskane knjige, so še vedno prisotne v našem življenju. Pojav radija, televizije ni bil bistven konkurent in ni vplival močno na razširjenost tiskanih izdelkov, seveda pa se je s pojavom elektronskih medijev se je pojavil konkurenčni medij, ki je seveda po posameznih segmentih močno okrnil seveda tiskovine. Kot je na primer vemo časopis, zaenkrat pa tiskane knjige seveda še vztrajajo. Veliko je mnen o prednostih, pomanjkljivosti enega in drugega medija. Zdaj, če izpostavim mogoče za tiskano knjigo, predvsem njen izgled, občutek, torej knjiga tiskana vpliva na vsa čutila, torej na tip, vonj, sluh, s tem tudi vpliva na razvoj možganov, v smislu sprejemanja, dojemanja informacij, pomnjenja, ima pa tudi vpliv na čustva. Sedaj, e-knjige seveda imajo tudi veliko prednosti. Je zelo praktična, v enem bralniku imaš seveda možnost dostopanja do veliko knjig, ne rabiš knjižnih polic v kabinetu ali dnevni sobi. Imaš takojšno dostopnost seveda do večjih informacij, do spleta, do slovarja. Hitreje lahko iščeš, se premikaš po sami vsebini. So cenejše tudi, pa seveda lažje izposoja. Množično so se začele e-knjige potem pojavljati, ko je leta 2007 Amazon predstavil svoj bralni Kindle. In so poročali, da leta 2010 so v Amazonu prodali več e-knjig kot tiskanih knjig. V Združenih državah Amerike, na primer 2012, je prav tako že prevladovala e-knjiga. Potem se je pa nekako ta trend ustavil in spet je začela naraščati prodaja tiskanih knjig, tako da je danes še vedno več prodanih tiskanih kot elektronskih knjig. In če vprašam študente, ker jih seveda vsako leto tudi sprašujem, me zanima, kak je njihov odnos, v zadnja leta res prevladuje spet ta povratek k tiskanim knjigi. Le tu pa tem kdo pove, da ima raje e-knjigo, še vsi poudarjajo ravno to posebnost tiskane knjige, ko jo primeš v roke in imaš z njo, kot sem že omenila, vpliv na vsa čutila. Zdaj prišlo pa je pa seveda leto 2020 in povzročilo nenapovedano seveda rast e-knjig, kajti, kot sem že omenila, prednost e-knjiga je ravno tudi v tej njihovi dostopnosti. Da si poglejmo si sedaj tridimenzionalno knjigo. Ko danes omenimo, torej tridimenzionalna knjiga, govorimo tudi izraz, ki se uporablja tudi premična ali pa skokica. Mislimo predvsem na otroško knjigo. Vendar pa nekoč ni bilo tako. Razvijeta je bila predvsem kot pripomoček za lažje razumevanje človeške anatomije. Tako da je ena izmed prvih tovrstnih knjig iz leta 1543, kjer je z vključitvijo teh premičnih zavihkov študentom bilo omogočeno, da posegajo do dodatnih vsebin. V drugi polovici 18. stoletja so se potem pojavile knjige za mlade in londonski tiskar Robert Sawyer je leta 1765 potem izdal knjigo Harlekinade, ki je vsebovala tudi razne prepognjene strani in zavihke. Leto 1860 je en mejnik, ko je podjetje Dean & Son Publisher Company
razvilo neke nove premične elemente in jih vključilo torej v te tridimenzionalne knjige, to pa predvsem z vključitvijo raznih umetnikov, kot je bil Lothar Meggendorfer, ki so res postavili potem z iznajdbo vseh teh novih premičnih elementov tridimenzionalno postavljanko, kar je seveda potem močno približalo in navdušilo predvsem mlajše generacije. Zdaj, kaj so ti premični elementi? Gre se za razne izgibe, za vihke, izvlečne mehanizme, krožne mehanizme in pa seveda kombinacijo vseh teh zavihkov. Obstajajo pa tako trije tipi premičnih elementov, to so polavtomatski, ki se aktivirajo, ko mi obrnemo stran, to so predvsem razni izgibi. Potem so ročno aktivirani elementi, to so razni seveda jezički, kolesa, in pa zavihki, ter seveda kombinacije obojih. Kako pa poteka izdelava? In sicer, ko seveda dobimo ta natančen prototip, ki si ga, kot smo si ga zamislili, šele gre na izris na računalnik, kjer se izrišejo elementi in pa izsekovalne linije. Po tisku se seveda potem naredi izsek teh elementov in potem se ti posamezni elementi ročno vstavljajo. Torej, tridimenzionalne knjige zahtevajo še ogromno ročnega dela, kar pomeni, da so seveda tudi dražje in pa da se njihova izdelava seveda izvaja v Aziji predvsem. In preidemo sedaj na ta eksperimentalni del. Zelo pomembna faza je seveda izbor papirja. Papir, ki se uporablja za to vrstne publikacije, mora biti predvsem mehansko zelo obstojen. Tako je bila izbira omejena predvsem na trajen celulozni papir, to se pravi papir, ki je izdelan iz najboljših celuloznih vlaken in pa bombaža, ter na sintetični papir. Sintetični papir, prikazan levo spodaj, je tako imenovani sintetični papirni film in je izdelan iz 100% sintetičnega polimera in sicer v tem primeru gre za polipropilen. Bolje podoben nekemu filmu, foliji, kot pa seveda nekemu papirju, kot je prikazano na sliki desno spodaj, kjer pa gre prav tako za sintetični papir, vendar je izdelan iz približno 50% celuloznih in 50% sintetičnih vlaken. Sledilo je seveda preskušanje, kot sem že omenila, tu so zelo pomembne mehanske lastnosti, seveda so pa pomembne tudi površinske in pa tiskarske lastnosti, saj knjiga bo tiskana, knjiga mora imeti seveda tudi obstojnost tiska, kakovosten odtis. Glede na mehanske lastnosti smo potem se odločili, da bomo za izdelavo teh premičnih elementov izbrali vzorec V2, to je bil ta sintetični papirni film, kaj ti omogočal je boljšo mehansko odpornost in obenem tudi elastičnost, deformabilnost, kar je tudi za te elemente zelo pomembno. Za samo izdelavo strani listov, torej pa smo izbrali sintetični papir, vzorec V3, ki je bil izdelan torej iz mešanice celuloznih in sintetičnih vlaken. Sledila je seveda grafična dodelava, torej izris vseh elementov, prav tako postavitev teh premičnih elementov na polo za tisk in pa postavitev linij za izrez in pregib. Po tisku smo potem te elemente izsekali. Izbrali smo si UV kapljični tisk, kajti prvič ti sintetični papirji, predvsem pa ta sintetični papirni film je bistveno manj vpojen, in na primer tukaj ni možno tiskati z običajnimi tiskarskimi barvami na vodni osnovi, medtem ko UV tiskarske barve, ki se zamrežijo in potem tvorijo stabilen
film, seveda pomenijo tudi kakovosten vtis in pa dobro obstojnost tiska. Torej, pri nekem mehanskem drgnjenju ne bo prišlo do obdrgnjenja barve in odmazovanja te barve. Na to je seveda sledila izdelava same knjige. Špela si je zamislila to knjigo kot knjigo za otroke, kjer bi na lahkoten način predstavila Cerkniško jezero. Kombinirala je te različne elemente na vsako stran, je postavila nek drug element, tako da začela je z najbolj enostavnimi, torej izvlečni mehanizem za vihkom in za vihek je na prvi strani, na drugi je potem za vihek z drsnim mehanizmom. Sledi tridimenzionalni mehanizem škatla skip in tukaj se vidi, zakaj tudi so pomembni, zakaj je pomembno, da izberemo res zelo obstojen papir. Ta ribiška palica seveda je zelo tanka in bi zelo hitro lahko prišlo do pretrganja, če bi uporabljali navaden celulozni papir. Potem riba je izdelana z modificiranim V-zgibom, sledi potem seveda polavtomatski mehanizem, zgiban in pa V-zgib, ter ročno aktiviran mehanizem za vihek pri metuljih in pa mehanizem z lebdečimi sloji in v kombinaciji z V-zgibom pri žabici in na koncu še premični mehanizem, torej M-zgib in za vihek. Uporabili smo tudi tretji preskušen papir, to je ta trajen celulozni papir, ki je izdelan torej iz najkakovostnejše celuloze, bombaža in pa vključene so odrezki oziroma zmlete razrezani bankovci nemške marke, kar daje seveda temu papirju tak dekorativni učinek, saj so prisotna različno obarvana vlakna, ki so bila v bankovcih za zaščito. In da zaključim, poleg torej, tega, da je nastala neka tridimenzionalna knjiga, ta pomeni, da pri bralcu z tem, ko vključimo te elemente, ki so fizično utrpljivi, dajo neko drugačno izkušnjo, ki jo seveda računalniško ni možno ustvariti na ta način in kot taka predstavlja torej nek doprinos k razvoju tudi in zanimanju otrok pri, za v tem nadaljevanju tudi za tiskane knjige. Johannes Gutenberg je okrog leta 1440 iznašel tiskarski stroj, ki je omogočil izdelavo 3600 strani na dan in s tem omogočil razvoj tiskarstva, poimenovanega črna umetnost. Poleg izraza tridimenzionalna knjiga se uporabljajo še izrazi kot so premična knjiga, zloženka, postavljanka, gibljivka, izrezanka, kuku postavljanka, igro knjiga, skokica in druge. Prva tridimenzionalna knjiga v Sloveniji je bila izdana leta 1994 pri založbi Mladinska knjiga.